Moja dežela, komedija avtorja Jonasa Žnidaršiča, ki se v družbi Jureta Godlerja in Jožeta Robežnika v različnih krajših in daljših komičnih situacijah loti tematik, značilnih za slovenski vsakdan. Vsega, kar je hecno, čudno ali preprosto narobe. Kaj pa vem, dobila sva se enkrat z Godlerjem, da bi nastopala, pa pol, s čim bi, pa sva napisala neki idej na papir, pa potem sem jaz naredil neke dialoge, pa so bili neke skeči in potem smo se v enem trenutku odločili v City teatru, dajmo postaviti na oder eno predstavo, sestavljeno iz samih skečev. In smo jo. Z Jonasom prijateljujeva že kar nekaj časa in gruntava v glavi te skeče, se pogovarjava o komediji in ko je Jonas dobil idejo za to predstavo, me je povabil zraven in sem sprejel, ker v tem se najdem, to je moje poslanstvo, mislim, da ker drugega ne znam. Govori o Sloveniji, o temah, ki nas zadnje čase Slovence zanimajo, o državotvornosti, o politiki, o homoseksualcih, o družinskem zakoniku, o marketingu, o ljudeh, o otrocih, medčloveških odnosih, novinarstvu, vse vzamemo v precep. In s tem nastavijo ogledalo Sloveniji in njenim prebivalcem. Potrebe po postavljanju ogledala mislim, da ni nobene, ampak če pa pride do nekega umetniškega dela, je pa to vseeno bistvo umetnosti oziroma bistvo izražanja tistega, ki se ukvarja s tem ali on, s to ali ono umetnostjo, da postavlja ogledalo, bodi si sebi, bodi si drugim, in ker je predstava se imenuje Moja dežela, verjetno postavlja ogledalo državi. O pomembnosti tega pravzaprav nisem resneje razmišljal. To je ena taka najbolj normalna umetniška reakcija na nori svet, ki te obkroža. Ne? Pač, kažeš, ne, kar vidiš. In kaj vidite? Ja, vsak drugač, ne. Mi v tele predstavi prav gotovo vidimo mečken popačeno sliko, mečken skrivljeno, tako da je bolj zanimiva, pa bolj hecna. In res je, občinstvo v kulturnem centru Janeza Trdine, kjer je predstava med drugim gostovala, se je zabavalo ob domislicah, v katerih vsi trije igralci odigrajo številne vloge. Ker se občinstvo se prepozna v tem. Bistvo komedije je ravno v tem, da je človeška, da se človek preda svoji človeškosti in če človek enkrat se preda človeškosti, se preda življenju in v tem se človek drug, ki to opazuje, prepozna, ker ni dveh življenj, ampak je eno. In če se človek odkrito preda, se potem ljudje v tem vidijo in prepoznajo in to pa seveda izzove smeh ali pa jok ali pa histerijo, ni važno kaj. Predstava je, ocenjuje Jonas, uspela. Ja, jaz mislim, da ja, premiero smo imeli zelo lepo, honorar smo tudi dobili, tako da zame, ful uspeh. Kaj več si lahko umetnik želi? Več ne rabi, ne. Mal miru, spoštovanja, kakšno rožo po premieri, topu stisk človeške roke. Brez dlake na jeziku tako v predstavi s pomočjo različnih oseb in karakterjev gledalcem približajo aktualno problematiko na seveda svojstven način. Potreba po imitaciji različnih likov pride ali pa ne pride. Jaz politike ne maram, zato nisem nikoli maral politične imitacije in tega. Pač sem sodeloval v tem, ker je tako naneslo, ampak moji liki so bolj recimo stereotipni, kar se tiče karakterjev. Ne toliko dejanskih oseb in v tej predstavi igram omenjene, spravi stereotipne karakterje Slovenije, pa tudi, mislim, da jih je posod takšnih karakterjev. S predstavo, ki je bila premierno uprizorjena 1. marca, pa zdaj gostujejo v različnih krajih. Pa ne bi se človek zdaj lih, ki je tam zad za Tolminom, veš, tam vozil, ki so ne, zdaj ne, vse gremo, posod gremo, ampak ni pa zdaj tudi to tako, ne, da se prav zdaj veselimo obrest čisto vsak slovenski kozolec. Ne. Ne, radi pridemo, se hecam, ampak ja, tam, pa tam proti Bovcu, pa tam, ne, tam je to nekako teleče, pentiš.
Delač, ampak fajn ljudje, o ja, fajn ljudje. Sam voziti se pa z Godlerjem pa z Drubežnikom. Je težko. Vsak kilometer šteje, to je vse, kar bom rekel. Brat Janez, poklical sem vas zaradi nečesa čisto drugega. Jaz ne vem, kdo je Jezusu očala narisal.